Partiva aí, pá. A ser como os delas chamórias a lustro. Hej, nós moramo frega plaza na reza tukaj. No tako velike škatle še nismo imeli. Lej. To je eden tistih videov, pa kakšno rečem, a ta komotar, ta je šel v kur. Jaz to ne bom več spremljal, jaz nisem zato stisnil follows, dokaj on malo teče, skaj zdaj to. Ej, človek, jaz moram tudi kaj pojesti za kaj tog časa. Avtomobilski testi so zaston. Če ne drugega, sem se v zadnjih 14 dneh naučil dve stvari. Prvič, da smo Slovenci ogromni strokovnjaki za fuzbal, pa za avte tudi. Drugič pa, ker sem začel malo tipati, ne, pa sprašvati na okrog, ker le, jaz imam zdaj enega starega Philipsa. In ko pride do televizij, ne, ja, vsi vse vejo. Tako kot pri fuzbalu, bo pa ravti. V bistvu sem za nasvet prašil prijatelja, pa da nam preveč rekel, no, znanca, ki pa vem, da je v teh vodah doma, Denisu Štir. Denis, hvala. Denis me je pa začel hiteti razlagati o povezavi Gorenje pa Hisense, min grede. Ta televizija za mano je Hisense. Na Kitajsko sem malo že navajen, zato ker pač Huawei. Huawei. No in on mi je na vsak način hotel Hisense prodati, jaz sem pa rekel, da je ostal kojne, jaz mu sem še druge stvari malo pogledal, ampak na konc dneva, no na konc dneva so se pa dejansko pol oglasili še pri Hisense in so vprašali, če poznam produkt, pa sem rekel, da je oprost, ampak pojma nimam. Pošlo pa par sestankov pa praktičnih prikazov mim, pa sem bil pa že malo bolj prepričan, ker kdor spremlja, ve, da, mislim, ta zadnja stvar, ki si jo želim, pa nima veze, je to Instagram, YouTube ali pa Facebook, v komotra minuto ne želim tiščati, dajmo po domače rečen, sranja. Če se zaodločim za oglas in to ta vlog bo, zato imaš zdaj le šanso, da stečeš stran, kolikor hitro lahko, ja potem res pazim, s kom pa na kakšen način jaz ta oglas naredim, predvsem pa želim biti transparent. Tako da ja, danes bomo govorili o televiziji, obljubim, da imam veliko zanimivega zapovedati, ker na študiru predvsem teorije sem že veliko, prakse pa ne toliko, ker pomeni, da bo ta vlog sestavljen iz dveh delov. Današnjega bom jaz tole ven dal, pa si bom pa vzel par dni, da se vse skupaj dejansko tudi v praksi naštudiram. Pa mogoče preden skočimo na drug del, ne? 65 palcev, mislim inčev, to je 163 cm pa drobiš. V bistvu ne to, kaj moja ta prva punca. Petra, čau. Pa uraden ime Hisense 65U8QF. Zdaj moram pa jaz to zveri škatle dati. Pa dejansko sprobati. Se vidimo v drugem delu vloga. Praksa smo rekli, ne? Začetek brez zamere, če sem že glih v svoji dnevni sobi. Sem se tudi malo skomotil. Mogoče sam kot zanimivost, tale vlog snemam 5 dni kasneje. I'll be back. Paket je bil. Ok, kje smo ostali? V glavnem od prvega dela vloga do danes, do zdaj je menil 5 dni. Jaz sem si teh 5 dni vzel, da sem, mislim, da sem konzumeral vsebino, ki mi je ta TV bil sposoben ponuditi. Da ne bom nekaj na pamet govoril, zdaj pa po moje prav, da naredim tole. Sem... Aha, bo. A si zdaj videl, kaj si zapisal? Bom pol povedal več o Vidi. Vida je bila moja teta. Žena od Bojana. Zdaj, ta prva stvar, ki ti pade v oči, ki vidiš TV v živo, pa ne rabiš biti zato strokovnjak, je... Čak, gremo za nami. Poglej, kako je tanek rob. Bezla praktično ni. A veš, s temi robovi je tako, da more folk tja noter ponovati kakšne žarence spraviti, da se pol kaj vidi. Tukaj je pa tehnologija zastavljena na malo drugačen način in ena od prednosti, pa jih je drugač dost, je tudi ta estetika. Pa če se že omenil lučke svetila, dajmo se kar sliki posvetiti. A veš, fora tega Hisense je, da za osvetlitev skrbi 126 posameznih LED modulov. Gre za ene vrste dinamično prelagajanje slike, vsem zahtevam. Kakovost slike, ki jo ponuja ta TV. A pa dajmo reči, karakteristike, ki so zanj značilne, lahko ponovadi prepišeš izdelkom, ki so... Ne bom rekel malo, ampak kar bistveno dražji. Pa mogoče še en detalj, ki je povezan z zvočnikom, lej. Daj poglej spodn rob televizorja. Gre za to, da je celoten spodn del pravzaprav JBL-ov zvočnik. Vse, če ti odbliz pokažem, vidiš? Tkanina. Pa moram reči... Aha, malo se je... Malo pauze si hoče vzeti. Daj tako bom rekel, ne glede na to, da testiram avtomobile, se tam mogoče preredko posvetim zvočni plati. Kaj so zvočniki v avto sposobni ponuditi? Pri tem vejih pa... A se komu zdaj le še morje za luštu? Vsem, ne?
Razen vsem tistim 500 tisočim, ki ste bili na Maldivih. Hočem reči, da me je zvok presenetil. Ta Dolby Atmos, ne, kako deluje, dost preprost, pa tudi dost zakompliciran obenem. Model TV je spremlja, kaj se dogaja na sliki. Malček era film skupaj s tabo. No pa na podlagi enih razmeroma kompleksnih logaritmov zračuna, na kakšen način mora on usmeriti, sprožiti ali pa dajmo reči lansirati zvok v prostor. Skratka, trud se ustvariti prostorski zvok, kljub temu, da prihaja sam iz ene palce tukaj spodaj. Zelo dobra izkušnja pa sem paketec zelo naokrog prenese, da res. Aha, čakaj, od kje je zdaj to prišlo? I shit you not. Ok, gremo naprej. Operacijski sistem ne bazira na Androidu, gre za OS, ki je povsem lasten Hisense in to ima na nek način kar dostenih prednosti, dejansko. Ne, tako bom rekel, jaz slabih izkušenj načeloma nimam. Sem pa koga že slišal, da je po 2-3 letih začel malo jamrati, kako se ene stvari pri umestniku dogajajo vse malo počas. Tukaj razliko hitrosti ne boš srečil, zato ker je sistem na tak način zasnovan. Kar se tiče pa Apple, ki so že po defaultu, ki ti TV kupaš prednastavljeni, lej, večina, da ne rečem kar vsi, ta glavni so tukaj. Se če vržeš ud za mano, tole del ponudbe, pa se vidiš, lej, Netflix, YouTube, Rakuten, ne vem, če poznaš, da si boš malo lažje predstavljal, kaj Rakuten je oziroma kaj ponuja, poglej, ogromen ene brezplačne vsebine, filmi, risanke, stari in leno, ni da ni. E.ON, RTV Slovenija, pa ajde, Facebook Watch, oni imajo kupene svoje produkcije, UEFA TV, Champions League nimaš. Meni je zato malo vse, zato ker fuzbola gledam praktično nič, imaš pa Champions League highlights, pa kupenih drugih vsebin, ki so povezane z nogometom. Pa še dve, ki so zelo pomembni, točen tale recimo zame, NBA. Stari le, jaz si že 7-8 let, vsak let kupim League Pass, pogledam ogromenih tekem. Mi grede, če kupaš Hisense, pa naročiš tukaj League Pass, dobiš 10% skonto, pa če smo že pri popustih, so mi rekli, če kupaš Hisense, dobiš vojo za 3 mesece za ston. Meni to ne pomeni velik, zato ker pač ne gledam dosti tega. Mogoče pa komu bo? Vidiš, Hisense podarja vojo, podarja mi 3 mesece, 90 dni brezplačno vojo naročnine, dobro hozir, gledam to. Naslednja stvar, tam je bila pa res top, pravzaprav meni je bila čistko brezvezdeno, ampak tamali. Vidiš tega modela, Kidoodle TV, pravzaprav je zadeva osredotočena predvsem na otroške vsebine. Avi sem valjda takoj naredil profil, predvsem je pa vse totalno safe, tako da, a veš, moja tamala je zdaj stara 7 let. Mrske je zna že sama pogruntati pa najdet, pa nočem, da najde kaj, na kar mogoče ni pripravljena. Če veš, kaj hočem reči. Kar se vsebin tiče, lej, sem prepričan, da boste starši mrske prepoznali. Mislim, materijala je res veliko, ga ne bo kar tako zmanjkalo. To sem hotel reči. A ja pa, da ne pozabim, Red Bull ima čist svoj kadal, jaz tega, če sem čist iskren, vedel nisem. Tukaj imaš pa ogromne vsebine, ki je valjda vezana tudi na Formula 1, mi grede tudi na rally, na svetovno prvenstvo, pa šport. To je seveda v prvem planu. Zdaj ne vem, če koga zanima, kako zgleda daljinec, evo ga, drugač pa, a veš, sem potegnil par usporednic med Hisense pa Huawei. Glavna prednost, ko se mi zdi, je odličen value for money. Zato, ker to, kar tukaj dobiš v tem primeru 65-ka za okrog Jurija 200, da ti ne govorim, kakšen bargain je za 55-ko, 750 evrov, tam nekje se mi zdi. Če pa hočeš nekaj podobnega temu najdeti, ki prije do kakovosti slike, do ponudbe, je stari pa boš iskal pa severno od 2 Jurija. Kakorkoli obrneš, a si fan ali nisi fan, ali si za ali nisi, ali pozdravljaš Hisense ali ne, to je razlika, ki jo preprosto ne moreš zanikati. Pa eno stvar so me prosili, da jo omenim, ki se mi ne zdi nepomembna in sicer, če ti kupaš ta TV, oziroma kjer je okoli Hisense, če pač nisi zadovoljen, imaš 30 dni časa, da vrneš, pa valjda ti vse dinarčke vrnejo, tako, ki si jih prinesel, tako jih dobiš tudi nazaj. Ok, zdaj pa sam še ena stvar, ki sem jo pa z namenom prešparil za na konc. A veš, kje nastajajo te televizori? A pa da bom drugače rekel. Kje misliš, da sestavljajo komponente, ki sestavljajo potem ta oziroma te Hisense televizore? A veš kje? V Sloveniji. Velenje. In zdaj pridemo do te ključne povezave, ne? Hisense, Velenje, Gorenje. Pravzaprav Hisense mrzkakšni slovenski družini reže kruh. Evo, to. Jaz mislim, da je to to. Verjetno sem imel malo dolg, hotel sem biti krajši, ampak to se skoraj nikoli ne izide. Povedal sem tiste stvari, za katere se mi zdi smiselno izpostaviti stvari, aplikacije, programe, ki sem jih jaz dejansko uporabil. In sem ti povedal tiste stvari, ki se meni zdijo zanimive ali pa recimo pomembna za nekoga, ki bo kupoval televizor. To se pravi, če potegnem črto, izjemna slika, nadpoprečno dober zvok, predvsem pa value for money. Spravo 65-ka s tako kakovostnimi komponentami, pa s tako kakovostno storitvijo za Jurija 200 je bargain, kakorkoli pogledaš, 55-ka za 749, come on, come on. Noč, that's it. Zdaj, sem še kaj pozabil. So vse. Ne moreš zdaj vse pokazati. Tudi pri avtih je isto, a veš. To je to, folk. Lepo se mejte. Upam, da ste zdržali do konca, če pa niste pa tudi nič hudega. Ste pa prej kam drugem šli. Tako je. Ajde.
Ej, sem vedel, sem nekaj pozabil. To sem hotel pokazati, ki je pa dejansko noro uporabna fora, zdaj moram TV dol, zelo ti lahko. Ma se švidu, no, za kable gre. Ker tudi jaz doma dosti poslušam, a morajo oni kabli ven 4 leta, se ne da to nekako pospraviti, ja. Kle so tako naredili, da se dejansko da pospraviti, zato ker je... Letim pokazal. Poglej, to je hrbtna stran televizorja in ta prva stvar, ki ti pade v oči, je tale kanal, vidiš. In ta je narejen tako, da van ga lahko pospraviš ta glavne kable, lej, zelo preprost, zelo na hitrco. No in tako lepo vse skupaj zgleda. Okej, to je to. Ajde.